Danes je z nami Mitja Lavtar, o katerem ste zagotovo že kaj slišali po medijih, namreč predvsem za njegov tako imenovani projekt Slovenija, kjer boste v kratkem slišali njegovo dogodivščino. Zdaj pa, da vam ga nakratko predstavim. Mitja je avanturist, svetovni popotnik in pa turistični vodnik. Trenutno zaključuje podiplomski študij na Fakulteti za turistične študije v Portorožu. Njegova strast pa so predvsem, kot vidite, potovanja po Sloveniji. Zdaj, še preden mu predam besedo, pa vam bo Mitja, kot običajno, na koncu postavil eno nagradno vprašanje, mi pa vam bomo tistemu, ki je pravilno odgovoril, podarili en izmed našega vodnikov. Hvala. Hvala lepa. Ja, dober večer vsem skupaj. Ni nas veliko, ampak glede na situacijo mislim, da je tudi to odlično. Dobrodošli na mojem potopisnem predavanju. Govoril bom pa o projektu Slovenija, mojem popotniškem projektu, ki sem se ga lotil leta 2014 in končal letos 29. maja. Sem Mitja, 31 let, študent, še po diplomski, ampak lahko rečem tudi nekako ljubiteljski geograf, ukvarjam se z turističnim vodenjem in tam vedno pravimo, da iz geografije vse izhaja. Vedno tudi našim potnikom, ki pridemo na avtobus, najprej govorimo o geografiji, iz naravnega okolja, potem izhaja zgodovina, iz zgodovine prebivalstva in tako naprej. In hočeš, nočeš, da je vsem vodnikom geografija nekako blizu. Tako, moj projekt Slovenija se je začel leta 2014 in zdaj bi vam rad predstavil, v kakšni ulici, kako se vse skupaj dogajalo. Vse ena ulica bi bilo v redu za vas, mogoče ura, ura 15, pa potem, če bom imel še kdo od vas kakšna vprašanja. Jaz sem že v mladosti veliko potoval za mojo mami, ki je tudi geografinja, učiteljica geografije, potem s taborniki, kot vaterpolist sem hodil na turnirje po vsej Evropi, kolesaril po Sloveniji in že zelo zgodaj v bistvu sem nekako vzljubil potovanja, vzljubil hoditi naokrog po svetu, tudi po Sloveniji. Ampak takrat je bil še čas, ko nisem sam odločal, kam bom potoval, ampak je bilo to odvisno od mojih staršev in tako nekako sem se počutil ujetega, ker bi potoval še veliko več. To je bil tudi čas, ko sem vzljubil potopisne knjige. Skozi potopise in skozi junake v teh knjigah sem nekako sanjaril o pobegu v širni svet, o novih deželah, novih ljudeh, ki jih bom spoznal, o puncah, o zabavah, vsem o tem, kar me je gnalo potem kasneje okrog po svetu. In kaj kmalo sem potem tudi sam dobil priložnost, da sem potoval po Evropi, po svetu in nekako zagrabil nahrbtnik, kupil vozovnico za vlak ali pa zajahal kolo in recimo od kolesarja sem do Istanbula. Celo poletje enkrat potoval po Evropi, tako da nisem spal druge kot na cesti ali pa v parkih, na avtobusnih postajah. Vedno sem imel neke avanture, kajti tudi potopisi, ki sem jih bral, so vedno imel nek cilj, neko avanturo, nek izziv. In tako sem tudi sam začel dojemati potovanja, vsaj tista daljša potovanja po svetu, da morajo nujno imeti nek izziv, nekaj v spredju, neko temo. Ne samo, da greš v Pariz in ga raziščeš, ampak raziščeš Pariz v nekem elementu ali pa govoriš z ljudmi, ki se ukvarjajo s tem in tem. In tako sem tudi sam nekako dobil željo po avanturi, po nekem izzivu in to je nekako spremljalo moje potovanja za naprej. Tako sem recimo med študentskimi pa dijaškimi leti, moje prvo potovanje bilo v Maroko, v tretjem letniku, ko sem bil še 17 let star, potem pa že sem živel recimo v hipijovski komuni, pa štopal po Evropi, pa že malo naprej v Afriko me je vleklo. Ampak tudi po Sloveniji sem nekako začel potovati, organiziral sem nekaj prostovoljskih taborov, bil sem študent na obali, imel sem punco iz Štajerske in tam sem lahko spoznal, kaj pomeni furež, koline, tam so me njeni bratranci potem vlekli na obrok. In hitro sem spoznal, da tudi Slovenija v bistvu lahko popotniku, avanturistu ali pa mlademu človeku, gotovo tudi starejšemu, ponuja neka zanimiva doživetja. Potrditev vsega tega, kar se mi je nekako motalo po glavi, pa je bilo poletje leta 2014, ko me je kolega Adam Varšavski, ki prihaja iz Poljske, gotovo že imel primek, to pove, poklical in rekel, čuj Mitja, imam eno idejo, njega je najela Bez Droža, to je poljski založnik, podoben recimo Eyewitnessu ali pa Lonely Planetu, da gre v Slovenijo in aktualizira tisti vodnik. In on je potreboval prevoz, jaz sem potreboval eno dobro avanturo in sva šla z mojim avtom en dober krog za 2-3 tedne po Sloveniji, se ostavila v vsakem hotelu, ticu, restauraciji in preverila, če še vedno ponujajo
določene stvari ob isti uri za isti denar in potem malo prenovila, jaz sem podal še nekaj svojih idej, tako da sva dodala potem še Logarsko dolino in kakšne nove lokacije, ki jih prej ni bilo v vodniku. In takrat se je meni utrnilo nekako dva tedna samo po Sloveniji, brez da bi se vrnil domov. Se mi je zdelo izjemno, ne, da lahko v Sloveniji, ko nam vedno pravijo tako majhna, ne, lahko dve urce pa se čez, da sem lahko dve ure oziroma dva tedna potoval po eni in isti državi. In to poletje je bilo nekako prelomno. In tako sem začel razmišljati, bil sem absolvent, imel sem hudo željo po potovanjih, ampak v tistem letu 2014 nisem imel nobene službe oziroma nekaj študentskih del in posledično tudi nisem imel dovolj denarja, da bi potoval po svetu. Do takrat sem že pri 23 letih sem prepotoval vse evropske države, pa potem začel malo dlje hoditi, ampak kar naenkrat je tista huda želja v meni, po drugi strani pa nič kaj dosti denarja, časa sicer na razpolago na pretek, ampak v bistvu razmišljal sem, če bi se dalo kaj narediti tudi v Sloveniji, da bi Slovenija bila tist novi izziv. Vedno, ko razmišljam o svetu, me ženem v Himalajo, pa v Ande, pa v Puščave, pa v delte velikih rek, ampak kar na potniki večkrat kar pozabljamo, da obstaja tudi ta Slovenija, da lahko potujemo tudi v Sloveniji, ki je pa mogoče še bliže. Začelo me zanimati, kaj bi bila lahko v Sloveniji na tista zanimivost, kaj bi me lahko popeljalo v čim več krajev po Sloveniji. In tako sem začel razmišljati, da bi lahko prepotoval kar vsa slovenska naselja. To je bila ena ideja, prišla je za idejo, ko je bila, kaj če bi zašlo, se obiskal vse kraje, ki se začne na črko Z, ali pa kaj če bi hodil po Sloveniji in zbiral to in to, ali pa da bi se lotil kakšnega zanimivega. Potem sem se rekel, kaj pa kar vsa slovenska naselja. In takrat sem mišljal kar, kako se reče po domače, kocine po konci, kurjo polcem dobil. Ja, super ideja, rekel sem se vsa slovenska naselja, to bo ena dobra avantura in potem je bilo seveda treba začeti načrtovati. Najprej sem poslal mail na SURS, na Statistični urad Republike Slovenije. Nisem vedel, koliko je v Sloveniji naselje, predstavljal sem si, da je to gotovo, ne vem, 500 naselje, nikoli nisem o tem res razmišljal, ampak potem dobim ta seznam v Excelovi tabeli, ki je precej daljši, kot sem si predstavljal. In kar naenkrat vidim, da je v Sloveniji 6036, kar oni rečejo smiselno za okroženih enot vsaj 10 hiš. Potem sem raziskoval naprej, vstopil sem tudi v stik z geodetsko upravo, pa z, kam sem še pošiljal, različne vire, no, da sem res razumel, kaj to sploh je naselje, pa kdo določa, kaj je naselje, pa Slovenija ne, je razdeljena v občine, občine so razdeljene v naselja, ne, naselja pokrivajo potem tudi območja, no, ki niso poseljena, ampak je pod enim naseljem lahko tudi vse do vrha Triglava, ne, širše področje. In moja vizija je bila, da bi obiskal vse od teh 6036 naselij in pa vsakem posnel fotografijo od sebe ali pa še kaj, kar bom videl zanimivega v tem kraju. Predvsem pa bo to fotografija mene za tisto lepo rumeno tablo na začetku naselja. Vedel sem, da potrebujem neko metodologijo, kajti vsako naselje, dobro, imel sem seznam, ampak če bi se lotil seznama, pomeni, da bi začel recimo z prvim naseljem na črko A ali pa z občino na A, ampak potem bi ne, se moral kar precej seliti po Sloveniji in tudi potreboval bi nekaj več. Ne? In tako sem začel razmišljati, kakšen zemljit bi to moral biti. Imel sem atlas Slovenije, atlas okolja, ako se že reče, tista debela bukva, ki ima vsa naselja, ampak od takrat, ko je bila ta knjiga izdana, je bilo že nekaj novih naselij, nekaj jih ni bilo več. Zemljevide karte običajno niso tako detaljni. Tako da sem vedel, da potrebujem nekaj bolj podrobnega, eno spletno orodje in odločil sem se za Google zemljevide. To pa predvsem zato, ker sem lahko vas oziroma naselja poiskal, lahko sem ga označil in potem, ko sem ga obiskal, sem lahko tudi spremenil oznako. Na začetku sem dobil v bistvu takle zemljevid, to so vsa slovenska naselja, ki imajo ikonico fotoaparata, torej pomeni, da se moram tam še slikati. Ker takrat nisem bil kaj dosti predenaril, sem ta zemljevid delal v knjižnici kranjski, in še zdaj se spomnim tistih pionirskih dni, ko sem sedel za računalnikom, za enim istim zemljevidom, kakšnih 10 dni ali pa 2 tedna, okrog 100 ur, no, sem tole delal, da sem vse vnesel iz seznama na zemljevid. In knjižničarki so hodili mimo, jaz sem pa v isti zemljevid vnašal tiste kraje in gledal, ne mogel biti kar precej zabavno. Potem so me že pobarjali, kaj pa delaš, in sem jim razložil. Na začetku so se mi tako vsi smejali, ampak nekoč so videli, da je bila v meni res tako močna želja, da sem
dokončal. Ampak če se vrnemo nazaj v te dni, torej imel sem zemljevid, imel sem metodologijo, nisem imel predosti denarja, ampak imel sem pa hudo željo po avanturi in tako sem se res lotil. In 20. novembra leta 2014 zapeljal s kolesom na Lavtarski vrh. Rekel sem, da bo to simbolno začetek mojega projekta, ker se pišem Lavtar, pa sem si rekel, da bo to ena taka zabavna točka. Pa tudi v moji občini, jer prihajam iz Kranjske občine in tako sem se zapeljal v to majhno naselje z 20 prebivalci nad Kranjem. Ne vem, če ga poznate, gotovo še niste slišali, ampak ena prijetna majhna vasica, če ste iz Kranja gor proti Svetemu Joštu in potem v smeri Škofja Loke, Lavtarski vrh, na čudoviti legi nad Solškim poljem. Sposobil sem si sestrino staro mestno rogovo kolo, od zadaj sem imel v košarici anorak in pa čutaro s čajem, bila je že skoraj da že zima in odpeljal sem se tej avanturi naproti. Tako da lahko vidite, da sem kar precej vesel, ko sem nastavil samo sprožilec na eno drevo. 10 sekund sem imel, da sem potem tekel do table in se prvič slikal. Projekt se je začel in potem sem odkolesaril naprej iz Lavtarskega vrha proti Kranju. Dole sem se vračal preko Svetega Jošta, Pšejevega, že takoj začel dihati ta svež zrak, nove avanture in res sem užival. Potem pa prve tedne, prve dni v bistvu, sem začel raziskovati občino Kranj. Že za samo občino Kranj sem pričakoval, da ima gotovo okrog Kranj, sem vedel, da obstaja bitne, dobro, nekaj naselij je, ampak nikoli si ne bi mislil, da je v občini Kranj 49 naselij. In kar naenkrat sem že s tistim dolgim seznamom, potem pa tudi občine, koliko je tih naselij, sem začel dojemati, da je ta projekt veliko večjih razsežnosti, kot sem si pa na začetku zamišljal. Ampak še vseeno, ugotavljal sem, da s kolesom, če cel dan vozim, ker je tako nisem imel drugega za počet, pa bilo je zaston, pa bilo je zabavno, če cel dan vozim, sem lahko v bistvu okrog Kranja obiskal kakšnih 20 naselij, sem vmes ostavil na čaju, pokremljal s kakšnim prijateljem, se ustavil obiskal in računal sem, če bi celo leto hodil po 20 naselij, moja, bi recimo projekt 6036 krajev lahko izvedel, v enem letu sem se takrat naivno predstavljal in res potem se lotil tega, te vožnje po svoji občini. Zanimivo se mi je zdelo, da tudi v kranjski občini obstajajo kraji, kjer ni asfaltnega dostopa, je samo makadam ali pa koliko je to in vasi. Nove zanimivosti sem videl, ki jih prej nisem poznal in že to se mi je zdelo precej zabavno. Ljudje so me začeli čudno gledati, kajti ko sem nastavljal fotoaparat oziroma telefon in tekal stran, 10 sekund je to trajalo, potem je pa v tistem recimo malo vetra podrl, telefon in sem tekel, lovil telefon, v cesti so me ljudje čudno gledali, ampak meni se je zdelo zabavno, sila zabavno, kajti potem sem nadaljeval svoj projekt in počel še kaj drugega. In tako sem kar naenkrat po kakšnem tednu prevozil občino Kranj in razmišljal, ko sem sedel na tej klopci v Pavlah, to je ena lepa vasica pod Storžičem, razmišljal, ali nadaljujem ta projekt, ali je zanimivo, ali ga bom dokončal, ali mi kaj daje. In ugotovil sem, da ja, veliko sem na svežem zraku, kolesarim, zabavam se, včasih je tudi težko, hladno, čaj sem mogel vedno skuhati ali pa se kje ustavljati, telefon je sprazdala se baterija, ampak sem precenil, da ja, sigurno veliko užitka in da bom nadaljeval ta projekt. Potem sem šel po sosednjih občinah, recimo občina Šenčur, občina Cerklje, občina Predvor, občina Tržič, občina Naklo, torej nekako kot kakšen imperialist sem se širil vedno bolj navzven iz Kranja, osvajal nove terene in moj zemljevid je počasi začel polniti. Modre ikonice, začenši z Lavtarskim vrhom, so bile vedno bolj goste, okrog in okrog Kranja. In na začetku me je sila zabavala, da sem se povzpenjal na znake in počel take podobne hece, kasneje pa sem mogoče delal nekoliko bolj resne fotografije. Prišla je zima, začel sem novembra, vstopili smo v december, začel je padati sneg. Kar je pomembno za me, nič drugega, kot da sem se malo bolje oblekel, vidite me lahko v smučarskih hlačah, v gorskih čevljih, seveda spet čutavica čaja, kolo in če ni snežilo, je bilo prav zabavno, včasih mi pa kakšen snežni metež tudi dobil, takrat pa malo manj, pa sem šel potem s kolesom na vlak ali na avtobus in nazaj proti Ljubljani, Kranju, iz kjerkoli sem pač začenil. In tako sem ugotovil, da je Slovenija precej večja, kot so nas učili v šoli. Ali pa tudi drugi večkrat rečemo, tudi sami pohvalimo Slovenijo tujcem in jih vabimo na obisk. Večkrat rečemo, to je zelo majhna država, v 2 urah si čez, pridite to, 2 dni pa jo boste obiskali. Ampak to so vse zelo relativne stvari, kajti če se lotite projekta, kot sem se ga sam, da želite obiskati veliko več, mogoče celo vsako naselje, potem to traja. In sploh s kolesom,
na hladne dni, sem ugotavljal, da je res potrebno ogromno enega časa, da prepotujem eno občino, kaj šele celo Slovenijo. In začel sem pač nekako snovati naprej. Mogel sem pa prestopiti na avto. Sploh v Sloveniji, kjer je prihajala zima, in pa ker sem se širil nekako navzven iz Ljubljanske kotline, iz Sorškega polja, pa potem Ljubljansko obalje. To sem še lahko s kolesom, potem so se začeli klanci in takrat sem hitro razumel, da bo avto najprimernejši. Tako da sem se sposodil, da od mami tega starega tvingača, ona je bila tisto zimo, mislim, da v Maroku, in tako sem lahko potoval z avtom. Avto najprimernejši za tak projekt v Sloveniji, kajti slovenski teren je zelo zahteven, veliko je hribov, pa vreme je zelo nestanovitno in avto mi je najbolje prav prišel. Tista zima je bila kar huda, ne vem, če se spomnite, 2014 veliko krat me je zamedlo, ampak kmalu je tudi zame in za moj projekt prišla pomlad. Kajti tako da sem začel malo ljudem govoriti, na začetku v tistih pionirskih dneh, ko sem se vozil s kolesom, nisem upal nikomor povedati, kaj počnem, ker sem jaz delal, da bodo vsi mislili, da sem malo trčen. Potem pa sem le povedal mami, ki je geografinja, veš, da si želim obiskati pa to, pa da grem večkrat kolesariti, pa rekel, super, Mitja, bravo, ne, moj avto, to je pa, ne. Potem sem pa začel govoriti o prijateljem, pa punci sem povedal, sicer že kakšen drugi, tretji dan, ampak je mogla vedeti, pa cimri, pa starši. In vsi so rekli, Mitja, podpiramo te, kar je bilo meni zelo všeč. In ne samo, da me podpirajo, tudi rekli so, bomo šli kam s tabo. In tako so v bistvu prijatelji, ali pa moja mami, ali kakšni drugi, kar začeli z mano hoditi. In nisem več potoval sam, kar je v bistvu v neko svežino prineslo v ta moj projekt in tega sem bil zelo, zelo vesel. Včasih pa tudi, ko smo s prijatelji šli kam, recimo za novo leto, ali pa na potovanje, na nek konec Slovenije, sem pa tudi lahko rekel prijateljem, daj pa se še ustaviti v tisti vasi, da mi še nekaj manjka in potem smo tako začeli hoditi po Sloveniji in kar najkrat so vsi ugotavljali, wow, kakšna dobra ideja, dajmo še mi začeti hoditi po Sloveniji, pošiljali so mi svoje fotografije za tablami, ki sem jih že kar nekaj nabralo. Ko sem to povedal in prijatelj iz Italije, je šel z motorjem po tisti svoje regiji in se slikal z novim koliko tablam in tako kar najkrat se je začelo širiti in se mi je zdelo zelo lepo. Tudi z očetom, ki skupaj delava, ukvarjava se s knjigami, je potem stopil z mano, čeprav je bil na začetku tisti nasprotnik, pa če je rekel, pa kaj boš to, pa dnar, pa čas, del si najti. Ampak potem je tudi sam razumel, da mi to veliko pomeni in je začel hoditi z menoj. Tako da potem sem se vozil po Sloveniji s prijatelji, slikal, užival pri različnih tablah, prijatelji so posodili avtomobile, tujci, ki so prihajali na obisko Slovenije, so šli z menoj in kar najkrat sem razumel, da moram ustvarjati neke baze. Kajti iz Kranja sem se lahko v pol ure pripeljal do Ljubljanskega barja, v Polhograjske Dolomite in tam po tistih vasih vozil, kar je bilo zelo zabavno. Potem pa je bilo treba iti na Dolenjsko, treba je bilo iti recimo na Notranjsko, na Štajersko, na Koroško in to pa že iz Kranja. Je potrebno se voziti eno uro, uro in pol, včasih dve uri in potem tudi nazaj, če nisem prespal, kar je seveda pomembno dodaten strošek. In tako sem začel ustvarjati nekakšne baze in zemljevid se ni več polnil samo okrog Kranja in Ljubljanske kotline, ampak se je začel polniti recimo še okrog Prekmurja ali pa okrog Pirana, kjer sem študiral in tako je nekako zgledalo. Lahko si predstavljate, v Piranu, dol spodaj, sem imel stanovanje, ker sem tam študiral in potem sem iz Pirana lepo s kolesom pa z avtom se navzven širil v piranski, izolski, koperski občini. Potem imam teto v Tolminu, pa sem lahko prinespal pa pri kolegu na Štajerskem in tako so mi ljudje prijazno odstopili svoje kavče, sobe, kar koli so pač že imeli in lahko sem ustvarjal baze. Prva seveda neskončno romantični Piran, eno mojih najljubših mest v Sloveniji, potem pa tudi pri prijatelju na Dolgem vrhu, to je blizu Poljčan, pa v Ljubljani, pri kolegu, ki tukaj je študiral takrat, pa punca je imela zidanico v Malem kamnu, to je nekoliko stran od Senovega in tako iz temi prvimi bazami nadaljujem raziskovanje po Sloveniji. Cesta me je vedno spremljala, včasih je zelo, zelo romantične ceste, včasih ceste, ko sem kar malo klel, da se moram tukaj voziti, pa da sem se kaj takega spravil, ampak ko sem preračunaval, koliko kilometrov sem res naredil, sem štel od kraja do kraja, pa potem vračanje v Kranj, pa potem naprej od kraja do kraja. Sicer sem preštel samo do ene polovice, ampak mi je prišlo že samo do polovice nekaj čez 30 tisoč kilometrov, kar pomeni, da sem v celem projektu gotovo prevozil, bo bi,
okrog 50-60 tisoč kilometrov, mogoče še malo več, torej eno dolžino ekvatora, koliko je 40 tisoč, 75, tako, v glavnem je ekvator plus še recimo polovico. Tako da, če bi se takole vozil na krog, bi lahko gotovo prišel precej daleč, ampak vso to dolgo kačo, ki bi jo delal okrog sveta, sem jaz zavil in stlačil v eno in isto deželo. In te ceste so me res spremljale na vsaki poti. Veliko je bilo cest in tukaj gre resen zahvala državnim radijom, ki imajo malo boljši kakovosten program, da so me s čem animirali, ker ure v avto so bilo včasih zelo, zelo dolge. Ampak cesta me je ponesla res na lepe lokacije. Včasih so ceste zelo, zelo oske, makadamske, nekje v hribih, tole recimo en lep prizor, mislim, da iz Solčavskega, včasih pa avtoceste. In seveda te ceste so predstavljali tudi orientacijski izziv, kajti nisem se mogel vedno orientirati z zemljevidi, čeprav tudi kdaj, ali pa z knjigami. Največkrat sem potem uporabljal kar telefon, Google zemljevide, ki so me popeljali potem v različne kraje, ki sem jih imel tudi označene. Velikokrat sem se tudi zgubil, velikokrat mi je baterija crknila, kar pomeni, da sem mogel najti prvo vas, napolniti telefon v neki gostilni ali prekomu doma, kar pol se je že našlo. Ena zanimiva anekdota pa je, ko je prišla prijateljica iz Španije in sva potovala, ne vem, kje sva že bila, in je gledala zemljevid, takle karto, in sem rekel, ne, zdaj bova tukaj šla, ne, pa ji pokažem pot, najbližjo seveda do tja, pa rekla, ne, ne, se tukaj gre še na bližja pot in je kazala na tisto ta modro pot, ki je šla po delini, da ne vedela, da je reka označena z modro in bila, ona jo kar rek porezala. Domačine sem večkrat vprašal za pot, kam se pride, kako se pride v tisto vas, ali sploh obstaja ta vas, sebe sem pa večkrat spraševal, pa kje te ljudje živijo. In to ne na slab način, ampak na dober, kajti mi meščani živimo v mestu, ko pridemo na podeželje, se ti kar malo odpre, mogoče tudi obratno, ko nekdo iz podeželja pride v mesto, ampak kakšne vasi v Sloveniji so res izredno oddaljene, ne samo, se pravi, lokacija, ampak tudi pristop, kajti makadami vodijo do tja, pa potem preden z Ljubljane prideš do nekega dela Slovenije, je že kar precej daleč. Veliko slovenskih naselij sploh nima asfalta, to je bil tudi ne ravno šok, ampak nekako kar vzamemo za samoumevno, da asfalt pelje v vsako slovensko vas, pa ni tako, recimo naselje Karli v občini Koper, tole je v bistvu dostop do te vasi, kjer še živijo ljudje in vsak dan se peljejo takole po takih cestah in teh vasi je kar nekaj, jaz bi takole ocenil, da mogoče, ne vem, 5% vasi v Sloveniji sigurno nima asfalta, mogoče pa še več, nisem se nikoli beležil, lahko bi bolj znanstveno postopil do tega vprašanja pokritosti, ampak takole čez palec se mi zdi, da je ogromno. Včasih pa so me čakali seveda tudi zelo lepi pogledi in na cesto sem se res navezal in tudi na vožnjo z avtomobilo in težko rečem, da mi je bilo kdaj prav dolg čas. Zapeljal sem se tudi na najvišjo cesto v Sloveniji, na Mandrsko sedlo, pa veliko enih ur po avtocesti, pa lepi sončni zahodi, tako da ta vožnja mi je izjemno zabava in vožnja po Sloveniji, gotovo se tudi sami strinjate, je lahko zelo, zelo lepa, sploh na podeželju, med grički, gozdovi, simpatičnimi vasicami. Na tej poti pa me je seveda večkrat pričakala tudi kakšna nesreča. Nekoč sem zapeljal v graben, nekoč mi je na Banjški planoti izpušna cel dol padla, nekoč sem zapeljal dol iz asfalta pa počil rezervoar za gorivo in vedno so bile neke težave na cesti in takrat je bilo treba nasilno prekiniti potovanje, poklicati vleko in se vrniti v Kranj, potem pa počiti za kakšen dan, dva, tako da se ni bilo nič kaj hudega. Na svoji poti po Sloveniji sem večkrat naletel na precej zanimive table ali pa na precej zanimiva krajevna imena, tako da mogoče tudi sami kakšnega poznate, ampak jaz sem res to proučil in zanimivo, no, kakšna imena imajo slovenska naselja, iz kje so dobila, ne, kakšna je zdaj etimologija, kaj stoji za posameznim imenom, to je bilo nekaj najbolj zabavnega, no, kar sem videl na tej poti. Recimo naselje Dunaj, tam nekaj nad Krškem, sem si izposodil za eno potegavščino, ko sem v punci rekel, da jo peljem na Dunaj za vikend, da sem potem pelil nekam nad Krško in se je potem malo jezila na me, ampak je bila dobra fora. Potem morsko,
ki sploh ni na morju, morsko je tam nekje pri Anhovem, malo v dolini nekaj Soče, obstaja tudi kraj z imenom Morje, ki je pa nekaj pred Mariborom. Seveda, ogromno njih vasi, ki imajo imena po vinu, pijanosti, veselosti. Naprimer, tukaj se lahko zapeljete na Pijano goro. Večkrat ljudje predelajo table, recimo tukaj je zelo lepa Svet je lep, ker sva se ostavila tudi z mojim dekletom. Preurejanje ulic, recimo v Tolminu, je ulica Petra Prevca. Postaja, ki zares je postaja, to je postaja Most na Soči, ker sem tudi kolesaril. Ravne, ki skoraj nikoli niso na nekem ravni podlagi, ampak vedno v hribih, ker se pa teren nekoliko uravna. In tam so potem rekli ravne, ampak ko prideš ti na vrh nekega hriba, ker si pol ure vozil po klancu in vidiš ravne, se ti zdi večkrat zelo zabavno. Žaga, kjer je zares žaga. Table, ki jih sploh ni več, včasih je treba kar v kakšen jarek malo pogledati, kaj ti vandali sploh po vikendu. Table včasih izmajajo, razbijajo, vržajo nekam v jarek, ampak potem sem kar nekako priskočil občinarjem na pomoč in veliko tabel nekako rešil iz propada, jih prinesel nazaj in postavil nekako na tist drug, ki je še štrljil nazven. Nek huda potreba seveda po praznovanju Abrahama in drugih velikih praznikov, kar se pozna tudi na številnih tablah, recimo ta je zelo domiselna. Abraham, ki di na gorenje bratov in Marinkolovi, pa seveda mlaji, ki so včasih tako realni, tisti ljudje, ki jih gor obisijo, da se z avtom peleš mimo in kar malo ustrašiš. Tega je po slovenskem podeželju res ogromno, reč imate tudi sami tak občutek, ampak mlajev in nekih napisov za 50-ke, 60-ke in celo za 10-ke, sem jo zadnjič videl, je res veliko. Bruhanja vas. Potem sem Šalovce, to je najbolj smešna vas, kjer same vice govorijo. Eno zelo zanimivo križišče, okrožišče, karkoli že je to, to je nekaj tam blizu Vipavskega križa, ko se izkraša, spuščate dol proti Vipavski dolini. V vasi za petimi hišami imate res tako komplicirano križišče, da se ne vem, kdo bi se znajdel iz tega. Potem te table so najbolj všeč, mislim, da so jih to delali še za časa Jugoslavije. Kajti ugotovil sem, da številna naselja sploh nimajo te lepe rumene table. In potem sem moral začeti nekako improvizirati, s čem bi se slikal kot nekakšen dokaz, neko identifikacijsko točko, ki bi dokazala, da sem bil v neki vasi. In potem sem začel iskati takšne table, hišne številke, napise na avtobusnih postajah, kaj sem še vse našel pri kakšnih obrtnikih, ki je bil naslov spodaj izpisan. Vsekakor sem mogel najdeti neko točko, kjer sem se potem slikal. In včasih je bilo to precej zabavno, ko sem recimo vstopil na dvorišče neke samotne kmetije, visoko gor v hribih, nekaj na Škofjo Loko. In potem so najprej name planili vsi tisti psi, ki so se jagali naokrog, potem pa še gospodarja, ki vpraša, zakaj se tiho tapim tam in da delam, čeprav ne maram delati selfie, ampak tako je bilo najlažje, da sem se na hitro slikal. Ampak potem sem večkrat razložil svoje namene, svoj projekt in kar najkrat so tudi ti ljudje popustili, včasih sem dobil še kakšen kozarec vina. Tako da, ravno ta srečanja z ljudmi v teh odročnih krajih so prinesla največ veselja v moj projekt. Kriboplavice recimo, potem imamo pekel, kjer sva s kolegom potovala ravno v časih Miklavža, ko sva imela še enega tistega parka na sabo, pa Rim, kjer smo se s kolegi napravili v Rimljane in celo venčke smo si naredili. Strenci in pa seveda najbolj gangsterska vas v Sloveniji, reperje. Videl pa sem kar nekaj zanimivih imen, tudi potem sem preučil vso to tabelo in kaj se mi je zdelo zelo recimo zanimivo. Naselja, ki imajo v bistvu podobna imena kot kraji v tujini, recimo v Sloveniji obstajajo Tatre, te so v Brkinih, potem imate Galicijo, Galicija to je tam v bližini Celja, potem imate Dunaj, ki smo ga že malo prej videli, tako da tudi zdaj v času karantene smo imeli tudi Slovenci lahko priložnost, da smo potovali v kakšen tak kraj. To so me tudi zadnjič na Valu 202 spodbudili, da sem jim dal par takih imen, pa so potem naredil, če bi mogoče kdo spremljal na tako popotovanje po krajih Slovenije. Potem imamo morje in pa tudi morsko. Nekje pa je malo manj vode, to je kraj z imenom Puščava. Družina se mi zdi tako lepo ime, naselja, odkot si iz družine,
ali pa iz družinske vasi, to so tako simpatični imeni, potem imamo seveda vse tiste z Vincem povezane in Goricami, Veselo goro, Pijano goro, Žejno vas, vas, ki se imenuje Vino, preprosto Vino, in pa vasi, ki so povezane mogoče z intimnimi deli, Ritomeče, Ritoznoj, in pa moji prijateljica mi je bila najbolj všeč tale Črno tiče. Potem imamo Svinsko, Sopotnico, Župo, Dramo, Tuji grm, Veliko bobo. In to so vse take imena krajev, ki so mi bila zelo všeč. Sločne, ko ga prašaš iz Kesi, jaz sem pa iz Tujega grma, res zelo zanimivo. Zdaj je Statistični urad Republike Slovenije večkrat objavil podatke, katerih vasi je največ v Sloveniji, mislim, da vedno pride pristava, ki jih je 7 ali ne vem koliko že. Ampak pri tem svojem projektu sem ugotovil, da v bistvu je res pristav največ, če gledate sam podatek, ker jim ga ven potegne, ne, iz seznama. Ampak če pa gledate še pristava pri Tržiču, je pa kar naenkrat veliko več pristav. In jaz sem imel občutek, da sem največkrat v Brezjah, ki niso samo Brezje, ampak so Brezje pri Šentvidu, Brezje pri nečem, Brezje pri tem. In Brezje je v Sloveniji kar 33, kar je največ od vseh krajev, čeprav je pristavo ali pa kakšnih drugih več, ki so res unikatna imena, brez pri nečem, ampak če pa štejemo še pri, na, v, za, je pa Brezje daleč največ kar 33 Brezje v Sloveniji. Potem sem šel raziskovati še naprej, recimo Sel je potem za Brezjem 26, Vrhov je 23, Gradišč 22 in tako naprej. Vključil sem pa vsa naselja v tole tabelo, ki imajo več kot 10 krajev v Sloveniji. Potem so mi pa tudi govorili ljudje, da recimo, ne vem, kje se bila, na jaj, bila ena Bukova vas. Recimo, če sta dve Bukovi vasi v Sloveniji, imajo potem sodelovanje, ena je v Goričkem, ena je pa, ne vem, v dolini reke Soče in potem se letno obiskujejo, organizirajo piknike in to se mi je zdelo sila zabavno. Naletel sem tudi na kar nekaj čudnih po domače ali pa zanimivih krajev na svojem potovanju po Sloveniji, kjer sem bil res presenečen, a to obstaja v naši Sloveniji. Prva je recimo naselje Družmirje v Sloveniji oziroma v občini Velenje, kajti to naselje je zaradi propadajočega rudnika oziroma zasipanja, ne, ker se poseda teren in ustvarja vremen tudi jezero, je tudi vas nekako pogoltnilo samo vas in danes ne obstaja več, samo še ena stavba rudniška nekako po strani stoji. In se mi zdelo zabavno, da ta vas v bistvu še vedno obstaja, čeprav jo je že rudnik požaril. Potem sem bil nekje pod Kumom, mislim, da je, se vas imenuje Jelovo, ko sem se peljal takole mimo ene stavbe, hiše, in sem videl takole ogromno enih palčkov, da se mi zdelo zabavno, ali kako, kdo je tok na te palčke. Potem pa pogledam levo na drugo stran za cesto in je cel breh, ima gospa, ali pa gospodno, karkoli že, cel breh palčkov in snegulčic in to je kar na palčkov dežela, in se ne morete predstavljati. Potem sem šel na potovanje v Ambrus. Ambrus je na Dolenjskem, mogoče se spomnite, s tem je bila včasih družina Stroja, ki so bile imeli tiste probleme. In v Ambrusu, blizu Ambrusa, mislim, da je ne 2 km ven, je vas z imenom Bakarc. In v Bakarcu ima gospod, zbira po cele Sloveniji fruktalove, stekleničke tam odre in iz njih sidla. In to je neka taka večja posest, kjer so paviljoni, hiše, ograje in vse je kaj ena taka dežela narejena iz fruktalovih stekleničk. In on jih potem zbira in vozi tja in tam so celi kupi teh stekleničk in očitno njegovega sina sem spoznal na gospod je ravno bil, si predstavljam, v lobu za steklenička, mi sino je potem razložil, da je oče pač na to mahne in zdaj zbira stekleničke in gradi, tako da tudi svojo hišo, kot lahko vidite, je obdal s temi stekleničkami in vse je modro in ena taka vetka znamenitost, za katero pa kaj dosti ljudi gotovo še ni slišalo. Potem je ena zanimiva vas, ki se imenuje Močunigi. To je v občini Koper in vas se nahaja na cesti, ki pelje skozi Hrvaško. Kajte, če je to recimo Slovenija, pa je potem ta en greben se takole vije in zavije v obliki črke ur nazaj in tukaj je vas, ki se imenuje Močunigi. Ampak tukaj vmes na tej grebenski cesti je že Hrvaška. In edina možnost, ki sem jo imel, vas sem namreč obiskal v času prebežniške krize, pa veliko vojske je bilo tam pa stalno nekaj narobe. Edina moja možnost je bila, da nisem potoval, se pravi, naokrog po cesti, čez Hrvaško, ampak sem se moral spustiti
navzdol in čez neka grmovja priplezati nazaj gor v vasico, zapuščeno zdaj že, kjer je bila samo še ena hiša, nek star opel in vas je bilo popraskan še drgiral na tiste trave, sem dobil. Tako da, do kakšne vasi je bilo res zelo, zelo težko priti. Ena od takih vasi, ki je imela zelo težko, težek dostop, ne vem točno, ko se je imenovala, ampak nad občino, nad Kostelom, nekaj občina Kostel, so vadišča za slovensko vojsko. In to je na cesti rampa in piše vojaško območje, prehod prepovedan. Jaz sem pa videl, da nekaj objektov še stoji malo naprej, ker sem ocenil, da nikogar ni trenutno tam, sem potem lazil naprej in iskal tiste stavbe, tako da niti v vsa naselja v Sloveniji ne more človek priti, razen če se res potrudi, mogoče celo malo krši pravila ali pa če sploh še obstajajo. Veliko je pa seveda naselje, to ni treba poudarjati, ki nimajo več stalnih prebivalcev, ampak seveda še vedno obstajajo kot naselja, kajti so neke smiselno zaokrožene enote večjih hiš. Potem recimo romska naselja na Dolenjskem ali pa Beli krajini v Prekmurju. Zelo zanimivo je bilo razlagati Romom, ki so priskakljali, kaj počnem in takrat se seveda ne se mogo slikati, potem pa tole pri robu vas jih iskal tabne. Jelenov žlep, zelo, zelo zanimivo naselje, ki se nahaja nekje na sredini gozdov, tam nekje med Loškim potokom, pa med Ribnico in Kočevjo, Glažuta tudi nedaleč stran, tako da zelo, zelo težek pristop. Najprej sem skušal pridati tako konec jeseni, ko sem ravno praznoval, mislim, da 2 leti projekta Slovenija, pa sem potem vozil in sneg je že malo naletaval, pa potem končno je punca zahtevala, da obrnem in sem se mogel potem na pomlad vrniti in obiskati ta Jelenov žlep, ki je čudovita vasica, če več ne obstaja, ampak taka stara vasica, Glažuta, tudi zelo zanimiva, nedaleč stran kot vas, ki so jo celo hoteli, mislim, da kupiti Italijani, pa jim potem niso nekaj prodali, pa bi naredili neko zgrabilišče. In tukaj so še vedno državni lovci, ki nadzirajo gozdove, da ne bi kaj se ven, da ne bi bilo krivolova in podobno. Privat vasi tudi obstajal v Bohinji, recimo v Lokoj Bohinji, privat, tako je tam, to se mi je zdelo zanimivo. In ko sem nekako takole potoval po Sloveniji in začel ljudem govoriti, kaj se mi dogaja in kakšne vse zanimive kraje sem videl, pa ne boste verjeli, da tam dežela palčkov, tam dežela fruhtarovih steklenič, so potem ena znanka je organizirala v Kranju nek dogodek, ki se imenuje TEDx, ne vem, če je kdo že slišal za to, gre za neka predavanja. Potem so me tja povabili in lahko sem nastopil in predstavil, kaj počnem, nisem takrat še končal. In takrat je bilo prisotnih tudi nekaj medijev, ki so pa takoj pograbili zgodbo, kajti v času, ko vsi popotniki rinejo na Tihomorske otoke, pa v Afriko, pa na Madagaskar, na drugo, tretje, je to prišlo kot zgodba, da čeprav mlad ima pa še rad Slovenijo, da je to nekaj pozitivnega. In tudi meni se je vedno zdelo in zato sem skušal navdušati čim več Slovencev. In na podlagi tega so potem razne filmske oziroma televizijske ekipe povabile, pa sem na oddaji najlepše sem jih pelal na bloke, pa jim tam razkazal, pa kar naenkrat sem imel cele strani v delu, pa v dnevniku, se mi zdel tako noro. Iz enega projekta, ko sem se z unimo kolesem pelal na Lavtarski vrh, zdaj, kar ljudi to zanima, je bilo zame, ker imel tako tak šok, ampak začel sem v bistvu hoditi tudi s snemalnimi ekipami po Sloveniji in kazati tiste kraje, ki jih prej kakšni niso poznali. Ta medijska prepoznavnost mi je prenesla predvsem eno stvar, ki mi je bila od vsega najpomembnejša in to so bili ljudje. Kajti ljudje so slišali, da se vozim po Sloveniji in dobil sem kar naenkrat na e-mail ali pa na Facebook svojo stran, so dobil kar nekaj vabil iz ljudi po celi Sloveniji, ki so rekli, Mitja, slišimo, da hodiš okrog, si že bil v Zgornji Bistrici, si že bil v Mariboru, ti lahko pokažemo, pridi na pico, pridi na pijačo in tako moje potovanje ni bilo več potovanje v različne slovenske regije, ampak je bilo tudi potovanje do ljudi, do različnih ljudi, ki so potem predstavili svoje zgodbe, navade in podobno. Recimo, eno zelo prijetno prijateljstvo sem spletil z dvema starejšima človekoma, Johnom in Kati, ki sta mi tudi pisala, Mitja, že bil na Šmentviški planoti, bi prišel, živite v Ročah, to je nekaj nad Slapom v Bidrici, ki je čudovito naravno kopališče in potem sem pri njima prespal in smo šli skupaj s kolesi na okrog in kasneje smo večkrat še obudili to prijateljstvo, kar nekajkrat sem bil pri njima in one dva v Kranju in tako lepo se mi je zdelo, da tudi starejši cenijo take projekte.
Potem je ena žlahtnica rekla, da ne pridem na Kras doma, ona na kraškem travniku, tako lepo ležišče zunaj, ne, pa sam komarnik. In to je ravno se opadalo za mojim novim dekletom, pa sem rekel, da greva na tak vikend pobeg na Kras in se bil pri njej lahko, pa smo prišli jedli pa to. In kar sem ugotovil, da če z ljudmi potuješ po njihovem lokalnem kraju, zmiš veliko več, zdiš lokalne štorije, pokažejo ti kraje, ki jih sam drugače ne bi videl. Ne. In bi se mogoče peljal mimo, čeprav sem vedno bil dosleden, da sem se proučil v turistične vodnike, obiskal lokacije na tej svoji poti, ki so bile potencialno zanimive, ampak z lokacij pa je to nekaj čisto drugega. Potem so mi kar pisali kakšni hoteli, da lahko pri njih prespim, da podpirajo moj projekt, pa da ne pač pri njih spim, pa raziskujem okrog. To je sicer večkrat so bili kakšni moji znanci iz fakultete ali pa iz kakšnih drugih turističnih poslov, ampak še vseeno se mi zdi fino, pa recimo pri prijateljci na pristavi, na Gorjancih, pa recimo Leja me je povabila, da odpira nek svoj bed and breakfast, hiško z nastanitvijo, pa da moram zameno, če bom pri njej spal, da moram kidati gnoj, pa sem cel dopoldne kidal gnoj, zasnovno prespal in potem lahko obiskal tam okrog Kamovcev, to je pri Dobrovniku. Pa Matjaš, čudovit človek, ki je začetnik turizma v Zidanicah na Dolenjskem, mi je odstopil svojo zidanico in potem sem lahko tam v zidanici prenočil, ne mu pa pomagal pisati magistrsko nalogo. Celo sama županja ene občine me je povabila, mislim, da je bila takrat najmlajša županja, Sveti Andraž v Slovenskih Goricah, pa me je potem županja peljala po občini, kar se mi je zdelo noro. Ne. Nekoč sem se tam mimo vozil, ne, pa ustavil na Špricarju, čez eno leto se pa vrnem z županjo, ne, sem to zdelo tak nor preskok. Pa seveda pri sošolki, v hostu, Kočevijo, pa potem še razni potniki, ki jih vodam z agencijo Oskar po svetu. Ne. Recimo, pa smo se Nova Zelandska skupina dobili v kaj bila planina na Dajdoščino, pa smo me povabili. Tako da ne, si lahko predstavljate, da je bilo potovanje čisto drugačno. In, tukaj sem zvedel za kar nekaj lepih zgodb. Sem pa na svojem potovanju spoznal tudi mojo punco, ko sem kolesaril tam nekje pri Apačah, visoko gor med Mariborom in Gorno Radgono in od takrat naprej se pa res nikoli nisem več vozil sam. Ona je šla zraven, vzljubila ta projekt in tudi svoje je primaknila, kajti začela je hodati po Sloveniji in ocenjevati goveje juhe. In potem sva se vsake gostilne ustavljala in pribavila tisto župo, da je ona ocenila na dobro čipko, to so tiste maščobe, ki se na vrhu naberejo, pa je dobra postrežba, dobra zakuha noter in tako sva obamila nekaj od tega in se še danes voziva naokrog po Sloveniji in pribavila te juhe. Ampak no, začel sem pri ljudeh, ki so mi povedali zgodbe. Slišal sem za marsikaj zanimivega, marsikaj štosnega, hecnega, pa tudi resnega. Tako da nekaj mogoče naborenih zgodb, ki so se meni utrnile v spomin. Ena zgodba je iz Železnih dveri, to je tam nekaj nad Ljutomerom, iz kjer izhaja tudi moja babica, ki mi je vedno razlagala in potem mi je to kar nekaj lokalcev okrog povedala, da je v drugo svetovno vojno Gering, torej pajdaš od Hitlerja, je si zaželil v Železnih dverih imeti vikend in je pripeljal, za njega so navozili že ne vem kakšne ogromne kupe opeke, da bi tam potem gradil. In baje, da je še zdaj v Kamenščaku pa v Železnih dverih ne vem koliko stavb zgrajenih iz te Geringove opeke. Gering sam ne bi pa med vojno tudi dvakrat obiskal. Ampak to ne vem, če čisto potrjen podatek, ampak sam sem mi prav tam to razlagal, ko sem bil prej novinarju. Tako da nora zgodba, ne zgledam, ko me opet je tam dve vasi postavljeni. Potem sem mi razlagal recimo enem kubanskem režiserju, ki je potoval v Slovenijo in videl veliko crta, pa sem ga našopal, da so to filmski studiji. Potem se je vozil po Sloveniji in hvalil slovensko filmsko umetnost, da je vsaki vasi, da imajo studijo. Pa zgodba o mačku iz Poljčank, da je babica hranila z surovimi jetrci, pa še zdaj pravi okroga, ne, da je ta maček enkrat enega psa pojedil. Pa zgodba o kravi iz velikih kompolj. V velikih kompoljah je živela ena moja prijateljica, ki je imela je kravo in krava je bila navarjena na neko babico, ki je vsak dan prišla pomoč kravo in babica ni mogla na morje, zato ker je bila krava navajena in se ni pustila pomost. Potem so se mogli preoblačati v babice in se vezati na celo gor, da se je krava pustila pomost. Pa zgodba recimo iz Posočja, kjer so živeli tukaj, ko se pleza na Bavški Grintavec, čeprav mislim, da je ta slika, mislim, da je tole Bavški Grintavec, ja. Ko se pleza na Bavški Grintavec, je tam ena planina lepa, kjer sem srečal gospoda, ki mi je razlagal v svojih prednikih iz tiste planšarije,
da so fanti, ki so takrat še živeli gor, veliko več ljudi je živelo v teh koncih, da so mogli najprej uro in pol se spuščati v dolino in potem še eno uro in pol na drug hrib, kjer je bila žaga, tam težaško delati cel dan, ne vem, 10 ur, in potem se vračati nazaj in spati 5 ur, mogoče še kaj pri hiši pomagati naslednji dan isto in kakšno težaško življenje bo to v Sloveniji, ki se ga mogoče danes to več ne predstavljamo. Ne? In, taka zanimiva zgodba, no, sem poslušal recimo o punčki, ko so jo vedno svarili oziroma strašili, da če bo poredna, bo mogla iti na jesenice. Pa recimo zgodba iz Sinjega vrha, tam je ena koča, kjer organizirajo, to je na Dajdoščino, koča, kjer organizirajo slikarsko kolonijo in potem je nekoč en lokalni pop, je prišel malo v Kajen, ko je ravno tam bloženo platno postavljeno, je z vinom rdečim polil tisto platno in potem se je obrnil in je ga še zacinil z cigareto in potem so prišli kritiki, ravno tiste čase v imi so tisto sliko ocenil kot najboljše od tistega kolonije. Pa veliko enih zgodb je v Italijanih na Primorskem, na Banški prenoti pravi, da ima vsaka grmovje svojega laha, kaj ti Tržačani in Goričani se hodijo hladiti v Slovenijo, nekoliko više poleti, ko so neozdržne temperature v Trstu, se potem vozijo gor in skrivajo v grmovjih. Včasih se pa tudi preoblečejo, so mi rekli na turistični kmetiji na nanosu, da se preoblečejo v športna oblačila, se slikajo, slečejo nazaj, gre v gostilno jest, odpeljo nazaj v Trst, vse za tisto posnetek. Nekoč so mi tudi razlagali, mislim, da je bilo nekaj nad Idrijo, ko sem razumel, kako je lahko po domače rečemo, da je nekaj Bogu za hrbtom, ne? In kako je lahko to relativno, kajti, ko sem sedel v gostilni, mislim, da je bil vrh nad Idrijo, sem poslušal, ne, klepet sosednih gospodov in so rekel, zame je bil vrh nad Idrijo, mi bo tako Bogu za hrbtom. Oni so se pa tam zgovarjali za šankom, pa ti ne veš, kje sem jaz danes bil Bogu za hrbtom, tam v Nivasi nek gor, ne? Takrat sem hitro razumel, da so vse te stvari lahko zelo relativne. Razvajal sem tudi svoje brbončice po Sloveniji in če sem prej stavil na mehiško, kitajsko, italijansko hrano, sem kar najkrat vzljubil, tudi tisti pražen krompir, zrezek in pa mešano solato, pa govejo juho in gobovo. In začel sem hoditi malo po slovenskih gostilnah, kar me je v bistvu naredilo ta trebo. In na začetku sem imel idejo, da bom slikal sam prazne krožnike, zašto sem, pa potem sem jo opustil in sem raje slikal dobro hrano. In najbolj sem se od vsega navdušil za joto, k temu je pripomogla tudi knjiga Oj, ta jota, ne vem, če ste jo mogoče prebrali, in gospod se ukvarja, da si izbere eno hrano in potem obdela različne recepte in kaj ta hrana pomeni in tako je začel raziskovati joto v Sloveniji. In tudi sam sem potem šel po teh stopinjah in čudovita jed, pa recimo dobre kmetije, tale firbas tam, in točno, ko se že reče, zran crkvenjaka. Zanimiva zgodba tudi v napihnenih sirih, to je iz tolminskega. Siri, tolminski, se včasih uničijo, niso več za prodajo, rečejo, da se napihnejo, ampak pri tem napihovanju razvijajo neke posebne arome, ki jih tisti, ki imajo radi te sire, neizmerno cenijo in tako iščejo na okrog plašarigah, imate kakšen napihnen sir, tako da, če boste prišli do napihnenega sira, ga lepo izkusite, kaj ti je nekaj čisto posebnega. Pa seveda vse tiste dobre jedače, ki so mi pripravili v gostilnah, prijatelji in slovenska kulinarika, res nekaj izjemnega, seveda pa tudi vinarje. V Sloveniji imamo kar nekaj zelo, zelo dobrih vinarjev, pivovarjev tudi, tako da en zelo pomemben element mojega potovanja. Mogoče se sprašujete, kaj se mi je kaj pripetilo na teh poteh, ker sem spoznal veliko ljudi in ker sem se večkrat po lastni krivdi zakopal tudi v kakšno težavo. Imam nekaj doživeti, seveda, kar nekaj jih ni za v ta prostor, kar nekaj jih pa mogoče je, tako da lepo doživeti je recimo spanje na obali, v Mesečevem zalivu, kjer smo se res za pol mesec kupali, to je bilo nekaj zelo, zelo lepega. Potem prijateljica je rezervirala enkrat kočo v Logarski dolini in rekla, da nas peljati jaz za vikend, pa potem smo se že peljali proti Kamniku, smo rekli, da pokaž, kako izgleda koča v Logarski dolini, pa je pokazala nekaj, kar je bolj zgledala, kar je stan na na Veliki planini. In na portalu booking.com, kjer se rezervira, tu pokaže še stvari, ki so nekoliko bližje in ni vedela, da je rezervirala Veliko planino, mi smo bili že skoraj v Logarski dolini, pa smo potem hitro spremenili načrte in preživeli nek vikend v koči stare klančarske na Veliki planini, kar je res nekaj zelo, zelo, zelo lepega. Ena zanimiva zgodba iz Trbovelj, ki so eno mojih najljubših mest, s prijateljico sva se sprehajala
In v Trbovljah obstajajo še vedno lokali, neuradni, neprijavljeni, kjer se pije šprica po 60 centov in teh je recimo 5 v Trbovljah. In tam se lahko ustavite, nič ne piše, ampak vsi vejo, kam se hodi pit. In tam je bil en pes za ovratnico za Flančan, za en drog in ona ga je šla osvoboditi, pa se je skušal brant, ne, se je počutil ogrožen, da jo je uklov. Takrat so onaj opakuj knapi, tisti, ki so sedeli nedaleč stran v gostilni, od enega je bil tudi pes, poklicali, a pritna, pritna, ne, to je bilo v olimpijski vasi, Žabjak si reče, olimpijska vas zato, ker je precej narodnostno pestra in ker je večina ljudi v trenerkah, pa potem pravijo, da je olimpijska vas. In gospod je s tistim prstom, ki ga je že malo zgubil v rovu, je pomočil v šnopček in je ne, pomazal gore tisto zdravilo. In kakšen kulturni šok je bil to za me, ki sem z Krana prišel v Trbovlje, ki so že tako čisto drugačno mesto, potem pa še knap, ki za svojim prstom maže. Noro se mi je zdelo. Pa cicka, mogoče ste že slišali za ta str način prevoza, ko so se vozili čez Savo z nekakšno žičnico, za katero sta potrebna dva, en se pelje čez, drugi ga pa z nekakšnim vitlom spravi na drugo stran in potem se vrne kabina, usedeš se noter in z druge strani te tako potegne. Potem pa pot skozi Škratovo dolino pelje na Kum, tako da res eno lepo doživetje. Fino, štorija je bila tudi, ko sva z dekletom rekla, da ne bova potovala nekaj, kamor si bova sama zamislila, ampak bova dala več krajev in pripravila žreb z metom kovanca in potem so zmagale Gunte, ker je ena čudna vasica nekaj nad Krškim in sva potem obiskala Gunte. Nekoč sva tudi s kolegom tako po Evropi potovala, da sva v vsakem mestu vrgla kovanec in potem v Pragi razmišljala, da gre v Berlina, gre v Varšavo, pa ne, tako peljala pot naokrog. Zelo zanimiv pristop na potovanje, preizkusne. Potem je tale čudovit bazenček, ne vem, če ste ga že preizkusili, to je blizu Kostanjevice na Krki, pri Leničevem domu. Tudi po zimi, ko je okrog ogromno snega, je ta bazenček ima 35 stopin in sredi gozda. Lahko prijete pa združno noter se namočite, čudovito, čudovito doživeti sploh po noči. Pa koline, to sem bil prvič v sklopu projekta Slovenija, oziroma ne drugič, se sem bil pri punci. Res je na tako fino doživetje, ki zelo dobro predstavi slovensko krajino pa dušo. Pa potem poslušaš tiste komentarje od gospodov, ki režejo špeh in pa meso. Tako da to se mi je zdelo nekaj najljepšega, kar sem doživel v Sloveniji. Pa trgatev, kletarjanje, vse je v povezavi z vinom in slovenskimi odličnimi vinarji. Pa še prijateljca me je pelala jadrat, ko sem enkrat raziskoval okrog Pljana, kar je bilo pa res čudovito doživetje, kajti vedno sem se želel jadrat, pa tudi Slovenijo nekako videti z obale. In smo šli iz Pirana do Boje, oni zmeraj jadrali do Boje in okrog Boje in nazaj v Piran. Tako da sem videl svoje mesto, kjer sem živel še iz druge perspektive. Ena zelo zanimiva štorija je bila pa, ko smo s kolegom štopala iz Kopra do Goriška Brda. In vštopala sva človeka, ki je bil dejansko ravno tja namenjen, ampak ker smo prišli v eno gostilno in je on tam se napil vina in tudi midva sva se oba vozila na istem sedežu, ker je imel on odzade neke gobe, ki jih je švercil in razložil potem, da je lih iz enega zapora prišel in ne vem kaj še vse. Bila totalno čuden človek. Potem je pa rekel, ja, pojmo zdaj mi v Goriška Brda, ampak je rekel, sej, jaz ne smem po cesti voziti, bomo šli mi tukaj ob meji med Krasom in pa Italijo, ker je on včasih tihotapce kitajske tam tihotapu. In potem sva se s tem človekom vozila po tihotapskih starih poteh, raziskovala tiste makadame na moji in na koncu smo res prišli do Nove Gorice po enih čudnih zahodnih cestah. Kaj vse se mi je pripetilo takole, ko sem se vozil po Sloveniji. Pa seveda lepi festivali, recimo en takih je bil včasih v Gračišču, pa zdaj pri gradu Snežnik, miluje se Etno Historija, pa potem kasneje Floating Castle. Pa ena najljepših stavb v Sloveniji je Vila Rafut, to je v Novi Gorici, ki je naredil jo en slovenski arhitekt, ki je delal na egipčanskem dvoru. Je bil dvorni arhitekt in potem se je vrnil v Slovenijo z veliko premoženja in si naredil tako lepo vilo v čudovitem gozdičku z zasajenem okrog z zelo lepim rastlinjem. In če preplezate ograjo, vse zdaj mislim, da obnavljajo. Univerza v Novi Gorici dobila to stavbo. Je potem res lepo raziskovati noter in sploh ne moš vrjeti, da je v Sloveniji na taka čudovita stavba. Opazoval sem tudi ogljarje, ki so pripravljali ogle v kopah, to se mi je zdelo noro, noro zanimivo. In pa seveda sprobaval vina, obiskoval vinarje, poizkušal in vzljubil nekako vino, ki ni bila pijača, ki bi jo na začetku projekta Slovenija procenil.
Tekom svojega potovanja sem pa vzljubil tudi hribe, kaj ti hribi so bili tisti, ki so na mojem zemljevidu, ki je bil poln enih točk naseli, gledali ven. In potem sem rekel, če želim obiskati celo Slovenijo, je prav in fair, da se podam tudi v gore. In tako sem si zadal načrt, da prehodim slovensko planinsko pot, ki se začne v Mariboru in potem preko recimo Pohorja, pa Kamniško-Savinjskih Alp, pa potem Jurjevskih Alp, spusti nekako v Piran. Tako da sem to prehodil, pa potem še razširjeno slovensko planinsko pot, ki so pa vrhovi, ta pot pa ni vezna, ne, da bi šel z enega na drugega, tisto slovensko sem v dveh delih prehodil, dvakrat po dva tedna, to pa potem tekom raziskovanja, tako da sem pokril nekako še hribe in se v njih čisto zaljubil. Hribe so mi res veliko dali, tudi ene dobre popotne prijatelje, kot so recimo ta dva Makedonca, ki ste me na vrhu Kočne naučila, da ko smo si menjavali čokoladice in hrano delili in sir in pijačo, pa smo se potem hecali in sta ona dva rekla, da se je, ne, čokoladce lahko kupaš pa daš pa vse to, ne, ampak da dobrega hribovskega kolega pa nikoli ne moreš kupati, da to pa lahko sad dobiš z iskrenim in dobrim odnosom, tako da s te dva Makedonca smo potem predčesali tam Grintovc pa Kočno in kar nekaj Kamniško-Savinjskih Alp. Tako da hribe sem potem nadaljeval tudi v letošnjem letu, ko sem pa dobil eno posebno idejo, kajti Ivan Šumljak je avtor slovenske planinske poti, on je bil profesor na Mariborski neki srednji šoli, potem celo ravnatelj, ampak on je leta 1951 podal idejo Slovenski planinski zvezi, ki jo je potem dve leti kasnej res uresničila, da bi naredila planinsko pot, ki bi se začela v Mariboru in nadaljevala po obstoječi trasi nekako do Ankarana, ampak njegova ideja je bila krožna pot, ki bi se potem vila preko Kočevskega, Notranjske, preko Doline Gradov in naprej Bohorja in proti Boču in čez del Slovenskih goric nazaj v Maribor. Ampak ta pot nikoli ni bila realizirana, zgolj del do Ankarana in potem sem si letos zadal idejo, da bi prehodil nekako po njegovih stopinjah to pot in začel sem potem načrtovati, tako da sem si rekel, ne, on je rekel čez Notranjsko, pa sem potem dodal še tukaj do Krima, pa čez Kočevske hribe, pa nad Kolpo po teh zelo lepih hribih in čez Gorjance, pa potem vse do Bizeljskega, pa čez legendarne zasavske hribe, kot so Bohor, pa Listca, pa Kum, pa Mrzlca, pa potem proti Resevni, pa proti Boču, pa čez Haloze in nazaj v Maribor. In sem se letos junija, ker mogel bi jeti na Aljasko vodati, pa je bil potem prost mesec, zdaj v času te korona krize in sem si rekel, bom pa en nov projekt naredil in sem okrog 40 dni hodil, ker so bile koče zaprte, sem mogel veliko taboriti in si sam kuhati. In je bo res čudovit projekt, na katerem sem jaz spet pridružil veliko ljudi in res je ena nora izkušnja, ko sem takole začel na obali med vinogradi in potem prečesovci v jug Slovenije in to peš. In moram reči, da je bila neka od najlepših potovanj v življenju, dolgo, 40 dni na poti, veliko enih novih ljudi. Od Haložanov, ki so me že pol sedmih zjutraj brez heca vabili v klet in slavili tiste čase, ko so bili Haloze še velike, ko je Nemčija, kako so že rekli, da so zgubili tamalizacijo, pa Porenje, ki so vindila, pa so pol vse predstavili v Slovenijo in Haloze močno razbil, pa potem zdaj, ko so v zadruških časih in po Sloveniji nekoliko manj pomembne, pa potem srečal sem medvedove stopinje, pa lepe ljudi, ki so mi poboljšali pot. Potem pa nekako, ko sem raziskoval in raziskoval in raziskoval po Sloveniji, videl čudovita mesta, kot so Ptuji in pa ravno časo kurentov, ki so hodili od vasi do vasi, to se mi zdel zelo zanimivo, pa doživel zelo lepe hribovske poti in čudovite sončne zahode, recimo na Košenjaku je ta slika nastala. Videl ogromno enih lepih starih hišk, ker sem si vedno rekel, jaz bi takole si želel živeti nič več, nič manj, eno tako mehno hiško in dobro ženo. Pa zime in dim, ki se kadi iz hišk na slovenskem podeželju, pa Velenje kot eno najbolj takih zanimivih, urejenih, pravilnih mest v Sloveniji z čudovito arhitekturo. Pa škotsko govedo, kar je nekjer v slovenskih vasicah, pa zvedave ovce, ki te takole pozdravijo za cesto, pa kozlički,
v katerih kmetje vedno pravijo in se hudujejo nad njimi, ne, kako jim kaj potrgajo, pa kako se nočejo pobolsti in mu idejo. In pa kozovci, toplar je čudovita dediščina, tega je po Sloveniji res veliko in vidno razmišljam, kako bi se gor uredil za živeti, kaj pa vsaj kakšen vikend. In potem res zanimive oblike tih toplarjev, ki jih vidite po Sloveniji, pa kot nekakšni podpisi, ne, njihovih avtorjev. Vsak ima svoj nek podpis, eni so moji tak križ, eni drug, in potem, če ste pozorni, v vasi vidite več toplarjev za ljudi z tega izdelovalca, pa vse te lepe vinske gorice in cerkvice, ki štrlijo iz hribčkov navzven, pa slapovi, kot je tale veli vir v občini Koper, pa tolmunčki, kjer se dale ponamočati, pa kopališča, recimo v bližini Žuženberka, mislim, da sem se tole namočil, pa čudovite soteske, kot je Krčnik nad Goriškimi brdi, kjer se da tudi fino kopati, naravne terme, za katere ne ve veliko ljudi, pa si greste lahko zaston v tiste tople bazenčke, domoljubni napisi, sestavljeni iz tih protitankovskih, če se ne motim, kot bi rekli, ovir, in pa tudi taki poučni napisi, taj bi moj najljubši gost smetijo grdi in neumni, delovska naselja, garaže, kurilnice, drvarnice, stari rudniški stroji, ki samevajo v nekoč bogatih in razvitih rudniških mestih, kolesarjenje in pa potem kolona vlak z vlakom na drug konc Slovenije. Pa tam spet kupil sem se lep zložljiv kolo, da sem lahko ga kjerkoli odprl, nadaljeval vožnjo in potem zaprl. Pa seveda osvobojeno ozemlje in pa letala, ki so tam ostala, pa tudi samostojni poskusi letenja na vrtiljaku. Vetrnice, neskončno romantična Slovenija. Nekaj sem tudi opazil, te cisterne za gnojevko kot eden tipičnih elementov slovenskega podeželja, ki ga res ogromno vidite posod. In potem sem se navdušil za ta gnoj in začel raziskovati sledove teh cistern. In potem, kot da bi kakšen slikar šel s čopičem čez slovensko podeželje, kakšne lepe narišejo tukaj, lahko vidite, kako zade, ne? Kot da bi na ptico slikar narisal šele cisterna česa. To se mi zdi noro lepo in zanimivo. Mogoče malo manj dešeče. Pa seveda sončni zahodi, kmetje na poljih, kombajni, vse te razsežnosti Slovenije, kamorkoli greš, nekaj drugega, nekaj zanimivega, nekaj norega, dediščina, dialekti, sončni zahodi, potem pa seveda tudi po noči zabave, lepi žuri s prijatelji, ogromnega druženja in enih novih spominov, novih poznanstev, čeprav ne v Londonu, ne v Sydneyju, ne na Aljaski, ne v New Yorku, kamor običajno potujem tako s skupinami, ali pa tudi sam zgodat, ampak tukaj v Sloveniji, v naši domovini in kar naenkrat po 5 letih in pol, 29. maja letos je zemljevid se napolnil. Obiskal sem vse 6036 slovenskih krajev in vsako ikonico na tem velikem zemljevidu spremenil v modro ikonico z različnimi simboli, avto za kraj, ki sem jih obiskal z avtom, pešce za tiste, ki sem jih obiskal peš, motorje za tem, ki sem bil z motorjem, kolesa recimo za tem, ki sem bil z kolesom in posveda tudi na veliki plenumni gondola, ki sem se z gondolo gor pripeljal. In tako je bil zemljevid poln, v Spodnjih Dupljah, v moji rojstni vasi, sem nekako zaključil ta projekt. Seveda projektno v vasi sem že bil, ampak tudi kraje, v katerih sem že prej potoval, sem še enkrat obiskal in se slikal za to drago rumeno tablo, ki sem jo tekom potovanja res vzljubil, čeprav nisem povsod našel. In tako se je nekako simbolno končal moj projekt, moje dolgo potovanje po Sloveniji, precej daljše, kot sem si predstavljal, da bo, kajti na začetku sem mislil, da bo to vse samo povedal, kakšno leto, mogoče leto in pol, razvleklo se je predvsem zato, ker sem ugotovil, da ne gre samo zato, da kraj, da se čez peljem ali pa da to nahitro naredim, ampak sem začel v temu res uživati in sploh, ko sem dobil družbo in prijatelje in punco, smo se lepo počasi okrog vozili in spoznavali Slovenijo, tako kot se zagre. In tako sem nekako ugotovil, da je ne samo pomembno poznati svet in potovati po svetu, kar zelo zagovarjam, da moramo čim več potovati zato, da z drugimi očmi gledamo na Slovenijo, ampak po drugi strani sem vzel, da nekako umanjka v Sloveniji tudi ta vidik, da moramo poznati Slovenijo, pa svojo domovino, pa svoje ljudi,
čim bolj različne vidike, da lahko razumemo tisti svet, ki ga gremo tako radi pogledati v Grčijo, pa v Maroko, pa ne kakšno vse, je treba najprej mogoče prepoznati tudi tisto, kar imamo za pokazati v Sloveniji. Takole je železničarska ura iz Zidanega mosta, me počasi kliče, da nekako zaključim tole moje predavanje, kot obljubljeno je bilo malo čez eno urico in tako se vam lahko zgolj še zahvalim za vašo pozornost. Upam, no, da tudi sami veliko potujete po Sloveniji, pa da ste mogoče tudi med mojimi telemi prosojnicami našli na odriv za kakšno svoje popotovanje. Hvala. Hvala.